Letošnje praznovanje je bilo še posebej pomembno, saj istočasno potekalo škofijsko praznovanje stoletnice fatimskih dogodkov. Osrednjo svetomašo je vodil novomeški škof. Letos praznujemo stoletnico, kar je škof Jeglič sredi praktično prve svetovne vojne posvetil leta 1917 in zato smo letos razglasili tako rekoč tako imeno zaplaško leto. Škof je poudaril tudi, da je Zaplaz postal pomembno romarsko središče novomeške škofije. Ker smo ga razglasili kot največjo cerkev za duhovno središče in glavno romarsko središče naše škofije. In ker je bilo že prej, nekako Zaplaz je uveljavljen, se je začel uveljavljati že praktično čisto usporedno, ker je prvi začetki sega tako kot na Bezjah. Praznovanje Marijinega vnebovzetja nas želi spomniti na to, da sta v življenju pomembni tako materialna kot duhovna sestavina. To je praznik upanja, ki osmisljuje, daje smisel, daje smisel našemu življenju, ker je to pravzaprav neke vrste Marijina velika noč. Na Zaplaz vsakoletno prihajajo verniki z vseh koncev Dolenjske in širše okolice. Ja, všeč nama je, pa to je že od nekdaj taka romarska pota, ne. Sem zelo verna, vzgojena tako in Marija mi veliko pomagala v življenju in mi veliko pomeni. Jaz pa še bila tle, ne. Mi hodimo k maši, ne, mi smo verni in potem, ja, gremo večkrat kam tako na kakšno tako romarsko pot.